sladek, miren počitek v tej sveti, sveti noči. Gospod z vami. O Bog, ki je luč in ljubezen, je z učlovečenjem svojega sina pregnal temo sveta in s njegovim rojstvom razsvetljil to sveto noč, najprej žene od vas temo greha in prežali vaša srca z lučjo svoje milosti. Ob njegovem rojstvu, začetku našega zveličanja, je poslal angela, da je pastirjem poznanil veliko veselje. Naj tudi vaše duše napolni svojim veseljem in vas naredi za glasnike Evangelija. O svojem sinu Jezusu Kristusu je združil zemljo z nebesi, naj vas napolni z mirom in ljubeznijo, da boste v nebesih vsi pridruženi občestvu svetih. To naj vam podelil vsemogočni in usmiljeni trojedini Bog, Oče in Sin in Sveti Duh. Bodimo in živimo v Božjem miru. Hvala.